A torej ta ne špaga, ki me je v kao držala, ali kaj? Ok. Je kva pa klele? Ok. Skokalka. O, mene je zdaj tako je srce začel tripat, imam imel herc. O, Marija. Mečkam se, bojim višine, ker ga sem bila v Bohinju, na plezalni steni. Mi je pač spodrsnal, čist na vrh. In sem pač okamenila in nisem se mogla premakniti, no takrat naprej pač. Se bojim višine. Je pa tu, oh my god. Ok. Oh my god! Ej, tole, ne, tole je grozen. Oh, s**t! Ne, ne bo. Ok. Oh, s**t, me so zvrtil. Jo, sam je ful lepo klele. Ej, tole v... To. Ja. Uj, s**t. Tale občutek v primerjavi z onim na plezalni steni je tale tisočkrat večji. Sem pomislila, da bi se mi štrik utrgal, ne. Jaz še nisem ready za omret, jaz še ne smem omret, ker sem se mi zdaj šele začel dogajati. Ampak ja, lahko si mi štriku trga. Lahko si ti takole okoli vratu, se ti zaplete in omreš. Tole zdaj je najbolj nora stvar, kar sem naredila. Tole zdaj je najbolj nora stvar, kar bom naredila. Odločila sem se, da v danes ta dan, ker jaz premagam ta strah, zato ker če ne bo danes, ne bo nikoli po moje. Ful ne bo strah, prej sem zaspala. Oziroma že cel dan včeraj sem bila ono anxious, ono oh my god. Pa sem se ga pa ful ulila, pa sem pa takoj zaspala. Kaj če ne bi mogla spati. Je bilo scary, ko sem videla tale most. Grozen. Grozen. Ej, pa pa če mu do čevli šli? Ne bo ti šli. Ok. Pa fajn tole za špane. Zdaj, kaj te bomo zvezali, postopla postopnica zgor. Ja. Zdaj, skoraj se mi malo čez rob. In potem ti bo kolega odštevil. 3, 2, 1, bungee in se drineš naprej na glavo v vodo. Zdaj, lahko se drineš naprej, kolikor hočeš, lahko se pa samo spustiš dol. Takole. Za kamero je boljše, če se odrineš naprej na vodo. Če rem sam takole. Tako, ja. A s tole je zategnu, fajn. Ti boš izved. Ti, no, mi kje odtrgal, res. Da ti ne bo. Okej. Ne bo šla ni kamero, to je zvratno varno. A tole je ta ne špaga, ki me v kao držala, ali kaj? Okej. Je kva pa klele? Ok. Skokalka. Sej vajde. Gremo. Gledaš naprej hiša v Italiji. Ne, čak. Gaj naprej dol. Kaj sem dan pogledala, me ni bilo toliko str... Mislim, je bilo pač scary, ampak nisem bila ono... Oh my god, toliko sem bila... Ok. V redu. To je to. Zdaj pa se... O, moj bog. Aha, evo jih rokce. Ne bom dal pogledala. Ali boš še da gledaš naprej? Tam le gled... Ok. Se pravljena? Ne! 3, 2, 1. Ješ, gremo. Ok! 3, 2, 1!
A si premagala strah? Ja. Mislim, na začetku je bilo tako, ker sem dal skočila, sem bila, pač, co ti videla posnetko. To pa, ker si je tako dal tu, rida je, no. Noge sem več iztrese. Jezus Kristus. Sem kar usedla. Hrt noge se vidi. Jaz se pa tem skoku res odlično počutam, šla bi še enkrat. Kada si free, ono, res sama svoboda, ono. Drugače, tam gore je bilo katastrofa. Tam gore je bila res katastrofa. Drugače, ful bojim teme, ampak višina je pa pač tudi... Nikoli nisem imela nobenega tega adrenalinskega podviga. Pač to je zdaj prvi tak, ono... Oh my god, kaj si naredila, pija, kam si hvala? Jaz mislim, da je tole bila pač najbolj nora stvar, kar sem naredila v življenju. Jaz sem prav čutila, ko sem šla dol iz bungeeja, ko se mi takole noge tresle in se cel štrik tresle, sem samo ono... Pa bilo pa v redu. Pa se jo sprostiš, pa... Jaz mislim, da če bi skočila še enkrat, da mi bi bilo ful manj strah. Šla bi zdajla še enkrat. Ne, se ne. Imam v planu naše punce baba tisanskega moškega, da gremo pa vse skočiti. Jaz, ko sem mogla una dva koraka pa še malo naprej, sem bila samo una, okej. Sem takole sem gledala, noge so se mi tako tresle ful. Tako da sem samo naravno zgledala. Znači, sem dol gledala, še zaprte oči sem imela, ko sem skočila. Definitivno je bilo huj, ko sem skočila. Ne pol, ko me je gor butna, ali pol, ko me je gor butna, sem že rekla, aha, okej, to je to zdaj. Šla sem čisto dol in zdaj se bom sam še zibala. Tako zasanjan si pol, tako, hrono, vse je lepo, tako, wow, koliko je lepa voda, take stvari. Jo, pika mala, mi je zivja zaba. Koliko je ljudi. To je to za ta video. To je bila pač res najbolj tako nora stvar, ki sem naredila v življenju. Tako da, če hočete še kaj tazga gledati, lajkite pa subscribejte na Džungla kanal. Pa komentirajte, če bi tudi vi tole naredili. Pa!